Gospod Cvikl, zakaj je gospod Prebil ta izvedenec pri vaši komisiji? Kaj ni bilo kakšnega drugega v državi, ki bi lahko naredil tako isto izvedensko mnenje? Najprej, nesporno je bilo, da komisija potrebuje izvedenca tehnične stroke in nesporno je bilo, da je gospod Prebil bil izvedenec, ki ga v preteklosti že najelo ministrstvo za obrambo. On je testiral kot vodja katedre fakultete za strojništvo po navedbah brigadira Furlana obe vozili. On je poznavalec tega področja, najelo ga je že ministrstvo za obrambo. In predlagali smo koalicijskim poslancem, naj predlagajo še druge izvedence. Tega niso naredili, dokler ni bilo ugotovljeno to, kar je zelo težko ugotoviti, če nisi izvedenec. Gospod Prebil je izvedenec. Ampak a vi tukaj ne vidite kolizije interesov, da dela tako za sistemsko tehniko, kot zdaj v bistvu preiskuje oziroma dela mnenje o Patriji? Ministrstvo za obrambo ga je uporabilo pri testiranju obeh vozil. Mi se ne spuščamo več v to, katero vozilo je boljše. Mi se spuščamo v zelo enostavno vprašanje, a je ponudba bila prevedena v pogodbo. In zato potrebujete izvedenca in če to nekdo, ki ga je ministrstvo za obrambo uporabilo, v času testiranja ni nobenega razloga, da ga ne uporabi komisija. Kaj pa, prej ste govorili o teh izvedencih in skrivanju imen, zdaj so imena javna. Mislim, da je to drug izvedenec gospod Klavora, ne? Oziroma človek, ki... Ja, tako, gospod Gričar, tudi pri teh dveh ni nič narobe? Poglejte, po vašem mnenju? Jaz obžalujem, da v tem državnem zboru tudi to, kar naj bi bilo interno, kot je naprimer včerajšnji sestanek, pač očitno v tem državnem zboru ni več internega. Obžalujem predvsem zato, ker smo mi želeli zaščititi imena dveh oblaščencev zaradi njune varnosti. Oba gospoda, gospod Klavora in gospod Gričar, sta bila sprejeta soglasno na seji komisiji. Na seji komisije bila sta sprejeta in predlagana dva in delala ste skupaj. In komisija ugotovila, to, kar sem že povedal, da sta pripravila svoje poročilo strokovno, odgovorno in kvalitetno. Nobenega dvoma v to. Rekli ste, da zaradi njune varnosti naj bi bila, a so bile kakšne grožnje v njune? Poglejte, komisija je seveda vedela, da pooblašča dva pooblaščenca, da bosta preiskovala dokumente, ki imajo oznako državna tajna, stroga tajna, tako naprej, neke stare, neke nove znake. In seveda ona dva sta delovala v zaprtih prostorih državnega zbora. Zato sta mogla pridobiti še posebno pooblastilo za to. In seveda to, če nekoga prosiš, da v relativno kratkem času pogleda nekaj tisoč strani, glede na to, da je v Sloveniji precej očitno različnih interesov, glede tega, ali bomo odkrili in šli v podrobnosti trgovine z orožjem, smo se odločili, da ta sklep sprejmemo interno. Sem pa potem, ko sta bila seveda s kamerami predstavljene, ju poprašal, ali potrebuje ta kakšne posebne varnostne ukrepe in rekla sta, da se ne počuti to ogroženo. Gospoda Hrovata, smo pred vami imeli tiskovno konferenco, smo vprašali ravno to. Ne? Zanimivo je, da so namreč komentarje zakonov, ki ste ga vi ravno kar citirali, imam tudi jaz tukaj, in tam piše, da naj nekako v tem smislu, da kot poslovna tajnost se naj označijo, lahko ponudnik označi podatke, ki mu pomenijo konkurenčno prednost in tako naprej. Ne? Zdaj, gospoda Hrovata smo vprašali, kdo je zahteval, da so tajni podatki o številu posameznih tipov oklepnikov, se pravi bombometi in tako naprej, rekel je, da je to bila Patria. Zdaj, ali vi mislite, da je sploh potem, v tem primeru zakonito dana oznaka tajnosti na teh podatkih, glede na to, da zagotovo to, koliko kosov posameznega oklepnika bodo dobavili, to ne more, po zdravi logiki, ne more biti konkurenčna prednost Patrie, če ta podatek javno. Poglejte, mi smo že na začetku, ko smo dobili vso to dokumentacijo, prosili ministrstvo, glede na to, da je bilo označeno samo stopno interno, da makne iz vsega stopno interno. Ministrstvo je to zavrnilo. 10. aprila, kot imate v dokumentih, pa je komisija v celoti sklenila, da bi bilo dobro zaradi razprave na odprtem in zaprtem sejo, da se omakne stopno interno, vsaj z ene tabele. Tudi to je bilo zavrnjeno. Z argumenti,
da je poslovni interes Patrije oziroma Rotisa d.o. in njihovega dobavitelja oziroma obratno, ne vem, kdo je komu dobavitelj, kdo je posrednik, pač pomembnejši. In zato tukaj gre. Ali bo poslovni interes tujih dobaviteljev prevladal nad interesom slovenskih davkoplačevalcev? Ampak ali se lahko mogoče, ker koliko bi bila nezakonito dana stopnja zaupnosti na neko na nekdo podatek, ki je ta stopnja ne velja. Ali lahko v tem primeru, če je dana na pobudo ponudnika na število kosov, ponudba, se pravi stopnja, lahko vi mogoče kot poslanec spravite pobudo do ustreznih institucij, recimo do informacijske pooblaščenke, naj ugotovi, ali je ta stopnja dana zakonito in morda, ali mislite to storiti, da na tak način morda umaknemo to? Poglejte, mi imamo v Sloveniji nek urad za varovanje tajnosti in tako naprej. Jaz mislim, da bi oni lahko že marsikaj tem naredili. Ministra za obrambo bi rad spomnil, da 21. novembra 2005 podpisal kodeks ravnanja na področju obrambe glede transparentnosti. In že zaradi tega kodeksa, ki velja, ki je mednarodna zaveza, bi lahko to se umaknil, če bi kot minister za obrambo želel delovati in odpravljati sume transparentnosti in gospodarstva. Ne pa, da na nas spravlja, bi rekel, nekoga, ki želi izvesti preiskavo parlamentarne preiskovalne komisije. Gospod Cvikl, smo bliže po včerajšnjem sestanku z predstavniki Patrije, z vami, bliže tožbi? Poglejte, razprava včeraj ni bila o tožbi. Jaz sem gospodom predstavil, predvsem moj odgovor ministru za obrambo, ki ga tudi imate, ker smo povedali, kako smo postopali in da v Sloveniji v skladu z zakonom, v skladu s samostojnostjo sodne veje oblasti, ki določa, kdo so sodni izvedenci, in v skladu z parlamentarno preiskovalno komisijo, delamo popolnoma isto, kot delajo na Finske. Tudi na Finske. Ko so imeli razpravo o tem, ali so bili, je bil nakup francoskih vojaških helikopterov transparentni in tako naprej, niso veliko razpravljali o tem, ali so dokumenti interni ali ne. Vsi dokumenti so bili javno dostopni. Razlika med Finsko Slovenijo je pa ta, da so se na Finskem vsi, koalicija, opozicija, parlament, vlada, ministrstvo za obrambo, združili proti tujemu dobavitelju in je ta seveda zaradi neizvedene in drugačne ponudbe in drugačne pogodbe preprosto povečal oborožitev tistih vojaških helikopterov in s tem nadomestil škodo za finske davkoplačevalce. Zato tukaj gre. Ali v Sloveniji razumemo, kaj je interes slovenskih davkoplačevalcev in kaj je interes tujih dobaviteljev? Ali so predstavniki Patrije včeraj je zanimalo morda to, v katere dokumente je upogledal gospod Krobil? Poglejte, mi smo imeli vse sestanek, ki je bil interne narave, oni so pač predstavili ta svoja dopisa, ki smo jih tudi včeraj pač neuradno dobili, danes mi jih je celo minister za obrambo posredoval, jaz mu jih vračam, da jaz s temi dopisi nimam nič. Kolikor jaz razumem, pogodba sklenjena med Rotisom, d.o. in ministrstvom za obrambo in minister za obrambo vsega se najpač ukvarja z pomisleki in tudi dobavitelji. Ampak gospod Prebil ima vsa potrebna dovoljenja za dostop do tajnih podatkov. Ravno prej smo ugotovili to pri gospodu Hrovatu, sam je navedel, da je ta dovoljenja mu je dobil preko ministrstva za notranje zadeve. Torej, kaj naj bi sploh bilo tu problematično? Razen tega seveda, da je osebno vezan, ampak ta država mu je dala dovoljenja, se pravi izvršna veja oblasti mu je dala dovoljenja za tajne podatke, sodna veja oblasti ga je pripoznala kot sodnega izvedenca, zakonodajna veja oblasti ga je očitno angažirala kot izvedenca spet. Glede, slišim tudi, da je gospod Erjavec izjavil, da je potrebno tožiti mene. Gre za zelo enostavno vprašanje. Sam imam dokument, ki sem rečel dostop do tajnih podatkov, strogo tajni. In nisem z nikomor povezan. Preiskujem pa nekaj, kar je za ministra Erjavca in za vlado problematično. Če me želijo tožiti, če me želijo za tega napadati, to je del moje službe. Vendar, temeljno vprašanje je, kdo ščiti kateri interes. In sam ščitim interes slovenskih davkoplačevalcev. Kateri interes pa ščiti minister Erjavec, po vašem mnenju? To morate pa njega vprašati. Kaj pa vi menite? Jaz bi ocenjeval, če gledam na primer Finske, da ne ščiti pravega interesa. Gospod? Lahko rečete, kateri interes ščiti? Jaz ne želim soditi ministra Erjavca, predvsem to vlado. Jaz seveda moram reči, da je državni zbor utemeljeno v skladu z ustavo določil, da izvajamo parlamentarno preiskovalna dejanja, ta izvajamo in želim, da se ta ne ovirajo.
če želimo v Sloveniji imeti ločenost izvršne veje oblasti in zakonodajne veje oblasti. In če bi se da jaz komentiral in dal sodbe ministru Erjavcu, bi pač presegal to ločenost. Ugotavljamo pa politično odgovornost nosilcev javnih funkcij. In bomo prišli do konca upravo.